V petek 6. novembra po 7 odigranih kolih se je v prireditveni dvorani kleti podjetja Zlati grič s svečano razglasitvijo rezultatov zaključila Golf liga Zlati grič 2009. Ligaško tekmovanje je nastalo v letu 2004 na pobudo Vilija Bezenška. Po 6 letih je tekmovanje preraslo klubske okvirje, saj danes liga šteje že več kot 70 tekmovalcev. Tekem, ki potekajo od aprila do novembra, se udeležujejo ekipe klubov, gospodarskih družb, podjetij, zavodov in neformalne skupine iz celotne Slovenije. Zmagovalna ekipa Golf lige Zlati grič 2009, v kateri je letos sodelovalo 10 ekip, je ponovno ekipa Galileo. Med posamezniki je zmagal Iztok Vodovnik, neto zmagovalka lige pa je Mija Skornšek. Na golf igrišču v Škavcah se je danes zaključila Golf liga Zlati grič, ki je potekala že 6. leto zaporedoma na golf igrišču v Slovenskih Konjicah. Udeležilo se je 10 ekip. V preteklih letih oziroma v začetku tega tekmovanja se je udeležilo 5-6 ekip in je tekmovalo približno 30 tekmovalcev. Danes pa tekmuje več kot 17 tekmovalcev in je udeleženo okrog 10 ekip. Poudaril bi, da je zelo velika tudi udeležba. Tekmovalci prihajajo iz širše okolice Štajerske. Liga je vsako leto vse bolj popularna, tudi bolj se razvija, tudi golf sam je zelo prisoten v našem vsakdanjem življenju in tudi pri samih tekmovalcih se zbuja zelo velika mera tekmovalnosti. Povedal bi, da recimo, da je ekipa, ki je zmagala v absolutni konkurenci, že zmaguje par let zaporedoma. To je ekipa Galileo v ekipi z omejenim oziroma z handicapom upoštevanjem je pa zmagala ekipa Alumati Slovenske Bistrci. Med posamezniki je se najbolje uvrstil Iztok Vodovnik v absolutni konkurenci v neto oziroma z upoštevanjem handicapa pa je gospa Mija Skornšek. Naša ekipa se že od samega začetka udeležuje te lige. Priznati moramo, da smo zelo zadovoljni. Liga nam daje eno druženje, neko tekmovalni naboj. Ekipo sestavlja 7 izvrstnih posameznikov, rezultati seveda potem tudi ne izostanejo, tako da že vrsto let zmagujemo v tej ligi, upamo, da bo tudi v bodoče tako. Ob tem bi se pa zahvalil tudi organizatorju, ki vsako leto poskrbi na koncu za družaben dogodek in ne nazadnje, da organizira eno prijetno druženje vsak mesec na igrišču v Zlati grič.